Sred letališča imaš slab, nakupovalno središče, kavarne, restauracije, na strehi imaš vrtove. To je najbolj moderno, najbolj futuristično in en izmed največjih letališč na svetu, Changi Airport v Singapurju. Priletel sem tja iz Japonske in imel 13 ur prestopa. Oddal sem prtljago in se lepo odpravil v The Jewel, ki je središče tega letališča. Najbolj poznan slab sred letališča lahko opazuješ iz vseh 7 štukov. V spodnjih 2 kletnih nadstropjih imaš restauracije, kavarne, trgovince. Res najdeš vse, kar še želiš, od mednarodne kulinarike do singapurske tradicionalne kulinarike in tudi moja najljubša Franciso Manchis. Pol pa dejansko sledi samo raziskovanje. Noter imaš Uniqlo, Apple Store, Nike trgovino. V bistvu lahko rečem, da imaš noter čisto vse trgovine, ki si jih zamisliš. In kjerkoli boš, vedno boš lahko prišel do slapa na sredini. Občasno imajo na letališču tudi pop-up trgovine. Jaz sem v letu glih, ker sem imel tam pop-up Pokémon Store. Med terminali vozijo vlaki in te dva vlaka vozita direktno mimo slapu. In jaz pač kljub temu, da sem ga videl vsakič, ko sem šel v nova nadstropja, sem se mogel ustaviti, pogledati še enkrat, če vidim dejansko to, kar res vidim. In pa nadaljeval pot v naslednje nadstropje, dokler nisem prišel čist do vrha, kjer imaš pa res feeling, da si stopil v neko džunglo. Drugače The Jewel, to je lokacija, kjer se vse to dogaja, nahaja izven duty free cone, se pravi, preden greš čez security. Zvečer se ob določenih urah predvaja tudi light show z glasbo in takrat se za ene 10 minut čisto odklopiš in prepustiš temu, da si stopil ene 50 let v prihodnost. Jaz sem dan zaključil v restauraciji Monster Curry, kjer sem po mojem jedel največji japonski kari do zdaj. Potem sem šel čez security, noter obiskal še Cactus Garden, Discovery Garden in seveda naredil vso potrebno zalogo za letenje Scoot Airlines, ki je res drugač tak beden airline. Palačinke sem že prej kupil v Manchis, vodo in proteinske čokoladce pa v 7-Eleven, da sem sploh imel kaj za jesti na letalu.